Vojne so stalnica človeške zgodovine. Prinesle so nepopisna opustošenja in trpljenje mnogih ljudi in družb. Postavile so tudi temeljna vprašanja o človeški naravi in morali. Tudi pisatelj Erich Maria Remarque je v svoji znani knjigi Na zahodu nič novega prikazal vso bedo in absurdnost vojn. Zakaj se pri reševanju sporov zatečemo k nasilju? Ali obstajajo drugi načini za doseganje ciljev, ne da bi škodovali drugim? Kako lahko ustvarimo svet, v katerem bosta prevladovala mir in kultura nenasilja? Najbolj krut način, kar obstaja. To so neke, preživele so to travme. Ja, vojna je spopad psihološko ali pa fizično med ljudmi in njihovimi ideali. Do vojne pač prihaja zaradi nekih nesporazumov v bistvu med kakšnimi državami, nasplošno v gospodarstvu. Posledice vojn so pač gospodarske krize. To je v bistvu samo stanje nestrinjanja dveh strani. Sploh ne več, da bi bil nek večji konflikt med ljudstvi, ampak konflikt med vodilnimi v državi. Ker pač vojne se dogajajo z nekim razlogom, tudi če včasih ta razlog je brezvezen in ima zelo hude posledice. Vojna je nek spopad med dvema državama ali pa dvema skupnostma ali pa dvema ljudstvoma, ki ima ponavadi zelo hude posledice, nažalost. V tem dokumentarnem filmu bomo raziskali pojma vojne in pacifizma. Spoznali bomo različne načine, ki jih uporabljajo posamezniki in pacifistična gibanja pri nasprotovanju vojnam in oboroženim konfliktom. Spoznali bomo tudi pojem nenasilnega upora, ki pomeni uporabo mirnih ukrepov za doseganje družbenih ali političnih sprememb. Ogledali si bomo nekaj zgodovinskih primerov pacifističnih gibanj in voditeljev, ki so svojim pogumom in vizijo še danes navdih. Če želimo razumeti pacifizem in gibanje za nenasilje, potem moramo razumeti, kaj sploh je vojna. Vojna je stanje, v katerem sta dve ali več skupin ljudi v oboroženem spopadu, običajno zaradi globokih nesoglasij ali sporov glede političnih, gospodarskih ali ideoloških vprašanj. Vojna ima lahko številne negativne posledice za posameznike, pa tudi za družbe in okolje, kjer vojna poteka. Nekatere od teh posledic so smrt, poškodbe, travme, razselitev, razširjena revščina, bolezni in onesnaženje. Vojna ima lahko tudi dolgoročne negativne učinke na telesno in duševno zdravje ljudi, družbeni in gospodarski razvoj ter kulturo krajev oziroma regije, kjer vojna poteka. Dejansko so posledice vojn nepredstavljive. Le težko si zamišljamo, kaj ljudje doživljajo in kako pretresljivo je, če izgubiš dom, svoje najbližje in je ogroženo tvoje življenje. Zato je pomembno, da je glas proti vojnam čim bolj slišan. Gibanjem in miselnosti proti vojnam rečemo pacifizem. Gre nasprotovanje vojni, nasilju ali militarizmu v kakršnikoli obliki. Pacifizem ima številne vire in motive, kot so vera, človekove pravice ali etična načela. Pacifizem je lahko tudi različnih vrst in stopenj, kot so absolutni, pogojni, selektivni ali aktivni. Absolutni pacifisti menijo, da ni nikoli prav sodelovati v vojni ali nasilju, tudi če gre za samoobrambo. Menijo, da je človeško življenje tako dragoceno, da nič ne more upravičiti namernega uboja človeka. Pogojni pacifisti načeloma nasprotujejo vojni in nasilju, vendar se strinjajo, da lahko obstajajo okoliščine, v katerih bo vojna manj slaba kot druga možnost. Selektivni pacifisti nasprotujejo vojnam, ki vključujejo orožje za množično uničevanje, kot so jedrsko ali kemično in biološko orožje. Aktivni pacifisti s svojimi dejanji in konkretnimi akcijami pokažejo zahteve po miru in zagotavljajo ustavitev oziroma prenehanje določenih vojn. V zgodovini in različnih kulturah je bilo veliko pacifističnih gibanj in posameznikov, ki so svoja stališča izražali in svoja prepričanja izkazovali na različne načine. Nekateri med njimi so znane osebnosti, ki so s svojimi besedami in dejanji vplivali na milijone ljudi. Nekateri med njimi so običajni ljudje, ki so s svojim pogumom in sočutjem spremenili svoje skupnosti in družbe. Med znanimi pacifisti v zgodovini je bil Mahatma Gandhi.
indijski voditelj in aktivist, ki je živel v 20. stoletju. Gandija so navdihnili nauki hinduizma in džainizma, zato je začel prakticirati nenasilje in ahimso. Vodil je indijsko gibanje za neodvisnost proti britanski kolonialni vladavini z mirnim uporom in državljansko nepokorščino. Zavzemal se je tudi za socialno pravičnost, človekove pravice in versko harmonijo. Napisal je veliko knjig in člankov o pacifizmu, kot so Hind Swaraj, Zgodba o mojih eksperimentih z resnico in Nenasilje v vojni in miru. Tukaj je eden od njegovih citatov. Obstaja veliko razlogov, za katere bi umrl. Ni pa niti enega razloga, za katerega bi bil pripravljen ubijati. Sodobni primer pacifističnega delovanja je mednarodna kampanja za odpravo jedrskega orožja v 21. stoletju. To gibanje je koalicija nevladnih organizacij iz več kot 100 držav, ki si prizadeva za odpravo jedrskega orožja. Mreža ICAN je začela delovati leta 2007 in od takrat je mobilizirala javno mnenje, angažirala vlade in vplivala na mednarodne politike na področju jedrske razorožitve. Prav tako je ozaveščala o humanitarnih in okoljskih posledicah jedrskega orožja. Gibanje se je soočalo s številnimi izzivi, kot so odpor, brezbrižnost in zanikanje strani držav z jedrskim orožjem in njihovih zaveznic. Vendar je doseglo tudi številne uspehe, kot sta sprejetje pogodbe o prepovedi jedrskega orožja strani Združenih narodov leta 2017. Mreža je istega leta za svoje delo prejela tudi Nobelovo nagrado za mir. Zgodovinski in sodobni primeri pacifizma nam povedo marsikaj. Naprimer to, da pacifizem vedno temelji na kritični analizi in globokemu razumevanju vzrokov in posledic vojne in nasilja. Pacifizem ni le naivno zavračanje vojne, temveč racionalno zavedanje o posledicah vojne. Pacifizem ni le pasivno sprejemanje nepravičnosti, ampak dejavno upiranje zatiranju. Pacifizem je pa ideologija, da bi bil na svetu mir, ki pa zveni čist nerealno, ampak v zadnjih 80 letih smo že veliko dosegli, da prihajamo do nekje, ki bo mir več ali manj povsod. To je zame neka filozofija, ki probajo rešiti nek konflikt z neprisilnimi sredstvi, brez vojne, z mirom, spodbujajo mir. Pacifizem je pa tudi idealizem, kjer v bistvu ljudje hočejo samo mir na tem svetu. Pri večini populacije je to njihova prioriteta, v bistvu vrednota, ampak so pa še vedno neki primeri, izjeme, ki pa mogoče jim ni to toliko pomemben, kot je ostalim 80%, na primer. Pacifizem to je prepričanje, da je vojna in da so spori nesmisel. Pogosto se zdi, da so vojne neizbežne in žal je še danes tako. Toda to ne pomeni, da je smiselno odmahniti z roko in reči, da se nič ne da. Seveda se takoj pojavi vprašanje, kaj pa je mogoče narediti. Če ne drugega, lahko k nenasilju prispevamo v okolju, iz katerega izhajamo in širimo kulturo miroljubja. Osebno delovanje. V vsakdanjem življenju ne bodite nasilni. To ne pomeni le izogibanje fizičnemu nasilju nad seboj ali drugimi, temveč tudi spoštovanje sebe in drugih kot človeških bitij. Izogibajte se besedam ali dejanjem, ki prizadanejo, žalijo ali ponižujejo vas ali druge. Lokalno. Sodelujte pri izobraževanju v miru. To pomeni le, da se seznanjajte z vzroki in posledicami vojn in nasilja ter o alternativah in rešitvah zanje. To pomeni razvijanje spretnosti in odnosov, ki spodbujajo mir, kot so kritično mišljenje, empatija, komunikacija, sodelovanje in vodenje. Državno. Zavzemajte se za mirovne politike. Bodite obveščeni in vključeni v politične procese. To pomeni, da poznate svoje pravice in odgovornosti, kar zajema tudi izražanje vaših stališč, na primer glede nesmiselnosti vojn, uporabe orožja in tako dalje. Globalno. Povežite se z mirovnimi aktivisti iz drugih držav, s čimer izkažete, da vas zanima tudi svet onkraj meja naše države. Danes se lahko pridružite in podpirate tudi miroljubna oziroma pacifistična gibanja tako, da spremljate njihovo delo, se vpišete na seznam podpornikov ali celo sprejmete odločitve, da boste delovali kot aktivisti.
Kulturo miru gradimo z majhnimi, vendar odločnimi koraki.